Po slabšem uvodu v novo tekmovalno sezono so košarke novomeške Krke zabeležili dve zelo pomembni zaporedni zmagi. Tu izstopa predvsem srednja zmaga v regionalni ABA ligi v Zagrebu proti Ciboni. Sedaj pa so v domači športni dvorani Leona Štuklja v državnem prvenstvu zanesljivo premagali ekipo Šentjurja s 95 proti 61. Novomeščani so bili celotno tekmo veliko boljši tekmec. V drugi četrtini so se jim sicer gostje približali na nekaj točk zaostanka, kaj več pa proti razpoloženim Krkašem niso zmogli. Zaslužena zmaga, mislim, da smo pokazali, da smo boljši nasprotnik danes. Mogoče dobro smo krenali v tekmo, ampak smo pol, ker smo šli na 15 pik, malo popustili. Namesto da bi že takrat dokončali tekmo, smo vse malo padali smo in na koncu smo vsem pokazali, da smo boljši nasprotnik. Težka tekma, sem že rekel, da smo emocionalno bili malo prazni po taki zmagi, ker smo se pobrali glede na to, kar se je dogajalo proti Spartaku. Mogoče sem pričakoval malo težjo tekmo, Šentjur je odlična ekipa, dobro je vodena, dobro so igrali na začetku prvenstva, tako da čestitam fantom za zmago. Jasno je, mi gledamo, ne gledamo v bistvu, če je taka tekma na rezultat, moramo gledati, da si zaslužimo, ker tudi v ABA ligi nimamo nobenega rešpekta in mi se ga moramo enostavno na tak način zaslužiti. Tako da fanti mislim, da so danes pokazali pravo borbo do konca. Fanti so se držali dogovorov pred tekmo in so na parketu izpolnili trenerjeve želje. Hočemo zgraditi to kulturo nepopustljivosti, sam na ta način lahko pripeljemo gledalce nazaj, pripeljemo neko spoštovanje od ABA lige, pripeljemo spoštovanje Slovenske lige, vemo tudi, da v Slovenski ligi 4 ali koliko let že ni bilo tega cilja finale, to si želimo letos dosežiti in drugače, kot na ta način, da vsi, ki pride na parket, dajo svoj maksimum, ne bomo mogli. Košarkarji Krke so pred dnevi v četrtem krogu Admiral Bet ABA lige po odlični zadnji četrtini v Zagrebu premagali Cibono z 81 proti 74 in tako zabeležili prvo zmago v ligi. Pritisk javnosti, mislim, da vsi pričakujejo zmage na takimi nasprotniki, mislim, da smo vsi po kvaliteti nekje enaki, ampak mislim, da je ta pritisk bolj neka spodbuda za to, da mi dobro igramo, da smo hvaležni, da lahko igramo v ABA ligi, da vsako tekmo pokažemo 100% in da pač probamo prijeti do zmage, sploh na takih tekmah, ki so nasprotniki več ali manj iste kakovosti. Mislim, že na par krogov smo tudi v ABA ligi bili zelo blizu, pa smo na koncu spustili te zmage, prehitro zaključovali napade, tista v Ciboni smo se le nekaj naučili, stvari, ki jih prej nismo dali, smo jih v Ciboni odigrali, koliko je treba in se pravim, na temo moramo graditi naprej. Kar nekakrat so bili Novomeščani v tej sezoni blizu zmage, ki pa se jim je v zadnji četrtini skoraj vedno izmuznila iz rok. V Zagrebu so to uspešno popravili. Že proti Spartaku žal plus 10, pa pol na konc žal ni bilo dost. Učimo se na teh napakah. Hvala Bogu smo zdaj proti Ciboni pokazali drugo stran in da smo to tekmo izvlekli do konca do zmage. V letošnji sezoni več priložnosti za igro dobivata tudi mlada domača igralca, Smerekan in Klobučar, ki to tudi dobro izkoriščata. Moram tudi poudariti, da si dotično te dva fanta zaslužita, one dva na treningu ustajata, delata individualno sama, niti ni to, tudi ko ni trening, se pravi, da ni pravila, da morata ostati, samo staneta, gresta zadnje iz dvorane, tako da one dva si to zaslužita. Je pa ni vse sam na treningu, ne, je treba zaslužiti tudi na tekmi, tako da delata naprej, pridna bosta in jaz upam, da se bo poznal to samo plus. Vendar kadrovanje za letošnjo sezono še ni zaključeno. Iščemo še nekaj rešitev pod košem, to ni skrivnost. Ljudje so mečken so vse normalno nervozni, ampak mi ne bomo prepeljali samo zato, da bomo prepeljali nekoga, da zadovolimo, ne, ljudi. Jaz jih razumem, ampak moramo res dobiti igralca, ki nam bo pomagal na dolgi rok. Ne. Je pa zelo težko, ker na trgu prvič so cene previsoke za tist, kar mi lahko ponudimo, drugič pa jih igralcev, ki jih mi želimo, enostavno ni za enkrat. Tako da se trudimo naprej. Tudi ta teden Krkaša čakata dve novi tekmi. Najprej v državnem prvenstvu, ko gostijo domžalski Helios, nato pa še nedeljski domači obračun proti podgoriški ekipi SC Derbi v regionalni ABA ligi. Predvsem slednja bo zelo pomembna. Težka tekma, igramo doma, upam, da bo čim več ljudi prišlo na to tekmo, več ljudi lažje za nas, da igramo. Derbi letos odlično igra, hitro košarko, moderno, agresivno, to nam bo delalo sigurno največ problemov, imajo lahko spustijo žogo pod koš, kjer je Nikolič dominanten, tle imamo še vedno problem. Se bram, probal se bomo maksimum pripraviti, mali je plusa, ker jaz fante poznam, a pa oni poznajo mene, ne, tako da bomo videli, gremo seveda na zmago.
Najboljša strelca na tekmi proti Šentjurju pa sta bila Špan z 20 in Garcia s 17 točkami.